zdaj pa takole, zapište si tole, to je zelo pomembna stvar. Prva stvar, ki jo naredite, vedno, brez izjeme, kadar vam stranka reče, da moraš jo premisliti ali pa karkoli podobnega, je, da se strinjate z njo. Rečete, ja, imate prav. To je pomembno odločitev. Prva stvar vedno, ki jo rečete, je, da se strinjate s stranko. Ljudje kupujejo od ljudi, ki se strinjajo z njimi, ki so na isti strani z njimi, ki so agreeable, bi rekli v angleščini. To se težko prevede v slovenščino, agreeable. Vedno se strinjate, ja, res je. S tem stranko pomirite in ji pokažete, da jo razumete in da ste na njeni strani. Ok? Ker če se strinjate z njo, vas bo imela lažje. Najslabša stvar, ki lahko tukaj naredite, je to, da se začnete ne strinjati ali pa da jo začnete napadati. Ja, kaj pa tukaj še ni v redu, kaj pa tisto, a mi poveste, kaj je narobe in tako naprej, ne? To je najslabša stvar, je, da se začnete ne strinjati z njo. Vedno iščete strinjanje. In zdaj, ko je stranka mal pomirjena in boste v naslednjem koraku, boste naredili kaj? Torej, vi zdaj ne veste, kaj se ne roji po glavi. Veste, kakšne so opcije, ki smo jih pač zdaj napisali, ampak vam se niti ne sanja, kaj od tega je zdaj realna situacija. Ok, torej stranka ima nek zadržek, ima neko taktiko zadi, nek zadržek, neko stvar bi rada še preverila in tako naprej, ali pa je to zdaj že ne. Zdaj ti itak so zgubljeni, tako da to lahko čisto tukaj črtamo, ker to zdaj ni več za nas relevantno. Torej, ostane to, da stranka, s katero lahko še nekaj naredimo, ima očitno nek zadržek. Ok? Ima očitno nek zadržek. In zdaj vaš cilj je kaj? Ugotoviti, kaj ta zadržek je. Ok? Ugotoviti, kaj ta zadržek je. To je zdaj vaš edini cilj. In zdaj, jaz vam lahko povem, kako sem pa često odkrival, ne, potem seveda si lahko malo prilagodite sebi in tako naprej, ampak jaz sem vedno v test, torej vedno sem rekel tako najprej, ne, ja, res je. Pomembna odločitev, je zelo pomembno, da premislite. Ampak, a vas lahko nekaj vprašam? A mi, vidim, da vas pa še nekaj zadržuje pri vsemu skupaj. Vidim, da imate še neka neodgovorjena vprašanja. A mi lahko poveste, kaj to so? Ok? To je najprej sem se strinjal in potem sem na zelo prijazen način rekel, a mi lahko mogoče malo zaupate? Vidim, da vas še nekaj zadržuje. To jaz vedno sem pravil, vidim, da vas nekaj zadržuje. A mi lahko mogoče poveste, kaj je tisto, kar vas še zadržuje, oziroma neko vprašanja, ki še imate. Zelo prijazno, kot sem rekel. Jaz imam sinčka, ne, štirletnika, ne, ki vedno reče, ja, to pa ni prijazno. Ne. Zelo prijazno biti. Zelo prijazno.